Dobrodošli v novem vlogu. Danes je spet ta verzija vloga, ki se z našim planinskim vodnikom odpravljava na eno malo bolj zaresno turo. Ne zares, gremo ferratrat, kar v bistvu z Maksom ne moramo početi. Tako da danes smo samo jaz in... Živa! Odpravila sva se v Mojstrano, tukaj trenutno sva pred planinskim muzejem oziroma pred bivakom. Napadla bova pa ferrato Mojstrana. To je pa tale kucar. Zdaj, za samo ferratanje rabimo malo več pa malo drugačno opremo, kot če gremo sam klasično hodet po hribih. Rabimo alpinistično čelado, potem pa rabimo še samo varovalni komplet in pa plezalni pas. Pa seveda klasično športno opremo, dobre športne copate, hrbtnik, v katerem imate neko jakenco za čez, pa kakaj priboljške. Evo, pas ti dala super gor tako kak hlače, zdaj pa tele dve oponke, ki ti bom pa razložil za klaso. Zapneš tukaj le pri kraj, zmerajo te krajne zanke, pa nikoli v to, je prav? Tudi gor nikoli v to ne zapenaš, je prav? Okay. Zdaj pa pas zategni do konca. Evo, pas je dobro zategnila, tako da mora biti zapet, da grejo tukaj le samo prsti zadaj, da lepo stoji. Tole pustimo tukaj, vedno zapnemo zdrgo, ki si zapela. Tole je na telih pomožnih zankah za opremo, pa nikoli ne boš openala telih karabinov sama, je prav? To je pravilo. Okay. Dogovorjeno? Yes. Kaj še manjka? Glavo zategneš, tako da se ne suče. Merkaš, da ni čez lase na čelo, ne? Tako kot pri kolesu. Takole se pa preveri, če čelada dela, a ne? A v moj strani nevarnost padajočega kamenja? Ker zanimivo takole po vas s čelado hodet. Pride prav, no? Aha. Čist zihr, če imate vse. Živjo, evo, jaz sem punkaj za kamero, pa vam bom nekaj razložil od ferrate. Zdaj, ferrata enakrat ena, to je sigurno eden izmed najbolj varnih načinov plezanja, pa učenja plezanja, seveda, če se ga lotimo na ta prav način. Tako da danes bomo samo osnove začeli, pa nekaj stvari pokazali, ampak pa da začnemo, danes se bomo lotili ferrate Mojstrana. Tukaj imamo dve ferrate in sicer ena je lažja, tukaj je modro narisana, je težavnost B, ena je pa rdeča, ki je pa težavnost C, pa mestoma tudi D. Zdaj, ferrate so enostavno označene po črkah, to je ta, ki jih v Sloveniji poznamo, to klasifikacijo, in je od A do E. Tudi F se najde, ampak v glavnem gre pa z stopnjo črk, tudi narašča težavnost. Tako da jaz bi rekel A, B pa je tako za osnovo, da se navate, poj C so pa že težje ferrate, ki treba pa poznati že kar nekaj gibanja, tako da dejte začeti postopoma, pa pa dalje. Evo Urška, kle pa je klenica, tako da kle se bo pa prpela samo normalnemu kompletam, tako da kar vzameš tiste oponke. Jaz sem včas tem reka štrk. Joj, ta železna štrka, ne? Bravo! Vesela? Ful sem vesela, drugač. Ja? Ja. Kako je bilo? Bilo je sicer ful fajn, ampak res mi je bilo strah. Tako da zelo, zelo pride prav pomoč vodnika. Pač sama... O, ti si pa že klopca najdla. Aj, jaz sem vidim dva piškota. Nikoče, pa moram s sabo imeti. A lahko enega, prosim. Hvala.
Zdaj pa še moj najljubši del vloga. Minute za geografijo. Minute za geografijo. Zdaj smo na vrhu Ferrate, Mojstrana, tako da pod nami je vasica Mojstrana, ki je vas največ v Lipici. Potem so pa na naši levi stranki, strani Karavanke, ki je zadnje Kepa, Mala Kepa, Gubno, Dovška Baba, Hruški vrh, v zadnji pa še Vajneš Pastov. Za nami pa definitivno najlepše Julijske Alpe, tako da tam Dolina Vrata, Lukno na koncu, pa ima levo Cmir, pa Triglav. Sva nazaj na varnih tleh. Bilo je ful fajn. Na vrh si zelo srečen, ko stopiš na tako trdno podlago. Tako da ful hvala, Luka, ker definitivno je moje priporočilo to, da se gremo take stvari z nekom, ko ve, ko počne, ko ima izkušnje z tega terena. Zato, ker drga zna biti kar zanimiv. Tako da, tudi to, Luka, edin, če bi nam še povedal par predlogov za kakve ferate v Sloveniji še, pa če bi zdaj so bila Mojstrana, pa bi še. Hladnik, tu je malo naprej proti Kranjski gori, tem imamo Gradiško turo nad Vipavo, pa Češka koča na Jezerskem, tako da, če bote te podirali. Hodite po označenih feratah, nekrnek, pa primerno ocenjenih. Primerno ocenjenih, pa primerno opremljeni in primerno potkovani. Pa se vidimo naslednjič. Pa, pa. Čau.